pozdravljeni. Ali je smiselno potegan črto po vsem tem burnem dogajanju, ki nas je toliko časa obremenjevalo? Vsekakor, čas je za nove začetke, te se izvaja zavestno z novo posvetitvijo. Aktiviraš nove sile, te so prisotne povsod po prostoru. Le dovoliti si je treba biti prežet z novo zavestjo zemlje, ki je povsod prisotna in v nas samih. Da je zemlja v intenzivni transformaciji, nam govori dogajanje zunaj in znotraj. Aktivno sodelujemo z transformacijo, mi sami smo v aktivni transformaciji, ko aktivno sodelujemo z preobrazbo, ki je prisotna. Aktivno se sproščamo in aktivno ozaveščamo. Ko aktivno se sproščamo, dovolimo tudi svojim potrebam po dobrem počutju, da so izpolnjene. Čas je, da spremembo izvedemo fokusirano na realni čas in razmere. Potem nas tok potegne naprej. Potrebno je pridobiti prizemljitev za aktiviranje spremembe in večanje kondicije učenja. Seminar Geomantija ponuja ponovno povezovanje v nov tok. Poletni seminar Geomantija poganja v tok prav poletno konstelacijo v nas samih. Učitnice so postavljene v poln izkoristek programa sproščanja v naravi, dela na sebi, distance od zunanjih obremenitev, vadbe krepitve zdravja, uvajanja novega holističnega šolanja in uvajanja novih temeljev za naše življenje. Poletni seminar Geomantija prične 7.7. ob 5. popoldan z prvim online dogodkom, z delavnico 10. julija v parku Škocjanske jame, kontinualnim holističnim šolanjem, predavanj, vaj in coachinga in delavnico v Strunjanu 14. avgusta.